Ja banda, moje ime je Klemen, gledajte kanal moja skromna na N1 i danas bom govorio o košarki. Vidim da zdaj že kar dolg čas in v bistvu preveč dolg časa nisem objavil nobenega svojega videa na tem kanalu in se vam zato upravičujem, mal sem zato jaz skril, mal tudi nisem jaz skril, ampak važen je, da sem zdaj nazaj. Sicer bo praktično tale celoten video namenjen trenutno najbolj vročemu slovenskemu športniku Luki Dončiću in boste zvedali v naslednjih minutah moje mnenje o njegovem začetku kariere v ligi NBA. Luka Dončić je za Dallas zaenkrat odigral 9 tekem in zmagal le na 2, ob tem pa imel povprečje približno 20 točk na tekmo, 6 skokov in 4 asistence. To pa mu je uspelo v približno 46% metu iz igre in 39% metu za 3, na vsako tekmo pa je igral povprečju približno 35 minut, kar ga v tem pogledu uvršča na 9. mesto v celotni ligi. To so seveda vse fantastične statistike, sploh glede na to, da še ni bilo košarkarja, ki bi v svoji prvi sezoni v ligi imel povprečje 26 in 4, in pa glede na to, da še ni bilo evropejskega igralca, ki bi imel povprečje več kot 17,6 točk na tekme. To je nekaj let nazaj uspelo Pau Gasolu. In zdaj zaenkrat je Luka na zelo dobri poti, da bi postal prvi mednarodni rookie of the year vseh časov. Ampak se mi smo itak vedeli, da je Luka izjemen, a ne? Svojo igro z Euroligo je v bistvu brez večjih težav premestil v ligo NBA. Že v Evropi mu je šlo fantastično ta pick and roll igra in še boljš mu gre to v ligi NBA, ker je ta igra v bistvu še bolj prisotna. In tukaj se res vidi njegova nadarjenost. Je tudi izjemno nepredvidljiv, branilci nikoli ne vejo, kaj bo naredil, ali bo vrgu za 3, ali bo šel proti košu, ali bo vrgu ti svoj floater, takoj, ko bo prišel bliz koša, ali bo zabil, ali bo polagal, ali bo podal, ali bo nafintiral, da bo podal in res dela velike težave vsem branilcem, tudi Kawhiju Leonardu, Danielu Greenu in drugim fantastičnim branilcem v ligi NBA, ki so ga že branili in to ne glih uspešno. Ima tudi res fantastičen pregled nad igro, najde svoj igralca, ko je ta prostor največkrat izkorišča, predvsem center DeAndre Jordan. In ob vsem tem bi celo rekel, da Dallas Mavericksi trenutno niso dorasli klub Luki Dončiću. Tukaj mislim predvsem na kakšnega minjona Barea, ko vsakič, ko pride na igrišču Dončić po 5 minut v kosu niti ne vidi žoge, kakšen DeAndre Jordan, ki mu je že kdaj več kot očitno vzel kakšen skok in bi lahko bila njegova statistika še boljša. Ampak pustimo to, ker Dončića pri 19 letih jaz še kar ne morem verjeti, da je tip mlajši kot jaz. Njega tu preprosto ne zmot. Videli smo, kako se je drl po stilu Rashida Wallacea, ball don't lie, ko je bil prepričan, da ni naredil faula. Ko se je drl na celotno ekipo, ne mu poda, ko mu niso celo akcijo poda, kljub temu, da je pa zadel trojko. In to so tiste stvari, ko bojo Dončića v prihodnosti naredile še bolj izjemnega. Ampak vse, tako kar pri vsaki stvari na svetu, tudi pri Dončićevi igri, niso samo dobre stvari. Največji minus je verjetno to, da je celo vodilni v izgubljenih žogah v celotni ligi. In to se bo kljub njegovi mladosti preprosto mogel popraviti. Več kot očitno je tudi, da v Dallasov sistem igre ni še povsem uigran in da nima meta spora zdalje, prav tako pa obrambo igra samo kadar se mu zazdi. Če hočeš biti izjemen igralec, moraš obrambo skos igrati. Dončiću pa je vseeno uspel nekaj, kar prej nobenemu Slovencu še ni. In sicer to, da folk, ki prej sploh ni gledal lige NBA ali pa jo je spremljal glih tako bežno, zdaj ostaja srednjo oči in gleda tekme Dončića in Dallasa. V enem tednu ali pa še malo več je dokazal vsem strokovnjakom, da preprosto ne more biti on bust v tej ligi in dobil spoštovanje praktično vseh najboljših igralcev v ligi, ki so del, da bo tudi on v kratkem času postal eden od najboljših igralcev v ligi in da gre res za izjemen talent. Je pa trenutno tudi glavni kandidat za nagrado novinca leta in kot se mi je zdelo, sta njegova edina konkurenta DeAndre Ayton in Trae Young. Vsem pa ob vsem tem Dončićevem uspehu mal sebično zmer razmišljam na to, da tem bolj uspešen bo v Dallasu, tem manj šans bo, da bo še kdaj igral za slovensko reprezentanco, sploh glede na to, kako v zadnjem času igra naša reprezentanca. In pa ob vsej tej Dončić maniji se mi malo ne fair zdi, da smo toliko pozabili na Gorana Dragića, ki ima z Miami'em tudi zaenkrat zelo uspešno sezono in ima povprečje 17,7 točke na tekmo ob 5 asistencah. Tem upam, da kratkim pregledom Dončićeve zaenkrat karijere v ligi NBA bom tukaj tudi zaključil spodaj v komentarjih
mi povejte, kaj si o Dončiću in mogoče tudi Dragiću in vsej tej situaciji mislite vi. Upam, da ste veseli, da sem se vrnil zdaj naprej. Upam, da lahko pričakujete več videov. Bih kar rekel, da jih lahko, kaj manj je že težko, a ne? Naročite se na moj YouTube kanal, da jih ne boste zamudili, naročite se tudi na mojo Facebook stran, kjer na vsake tok tudi kaj napišem, ne samo objavljam videe. Zapomnite si, da nobeno mnenje ni napačno, jele drugačno in adijo!